Vse preveč je še, lahko rekel, napačnega gledanja na cerkev in njeno poslanstvo. Lahko bi rekel ljudem, ne bojte se cerkve. Cerkev želi biti v službi ljudi, želi samo dobro. Želi prispevati k pravemu, to je skladnemu napredku, ki bo celosten. Celosten napredek pa je, če se motni, znanstveni napredek povezuje tudi z duhovnim, s poglobljeno nravno zavestjo, katere temelj je odgovornost. Danes seveda in pa ne podlegajmo mnogokrat napačni, enostranski propagandi, ki prikazuje cerkev kot neko, ne vem, pridobitno organizacijo, ampak cerkev je in želi tudi daleč še posebej pravzaprav biti samo orodje odrešenja, hoče služiti ljudem, pomagati, ne pa in ne gre za oblast, in ne gre za to, da bo vladala, ne gre za to, da bo gospodarsko uspevala, ampak tudi s tistim, kar ima, služila ljudem, služila nam.